Best for Soil, biofumigacija, praktične informacije, prednosti in slabosti. Pozdravljeni, ime mi je Vincent in zadnjih 15 let se ukvarjam z raziskovanjem biofumigacije. V tem videu Best for Soil boste dobili veliko informacij o tej metodi zatiranja bolezni, ki je bila razvita kot nadomestek za kemično fumigacijo tal. Torej, kaj je biofumigacija? Biofumigacija je postopek, kjer se uporabljajo določene rastline za zeleno gnojenje, ki vsebujejo kemikalije, katere se spremenijo v strupene pline, ko jih oddelamo v tla. Ti plini lahko pomagajo obvladovati bolezni tal. V resnici, kapusnice, posebej gorčice in sorte sirka, so najbolj pomembne rastline zelenega gnojenja, ki jih uporabljamo za biofumigacijo. Gorčica vsebuje glukozinolate, ki se spremenijo v bolj aktivno skupino kemikalij, imenovane izotiocianati. Ta skupina daje gorčici njen močan, prepoznaven okus. Nekatere vrste sirka vsebujejo durin, snov, ki se spremeni v vodikov cianid. Ta strupena snov se imenuje tudi pruska kislina. Za obe skupini rastlinskih vrst obstajajo velike razlike v vsebnosti strupenih snovi. Raziskave o biofumigaciji so odziv na izginjanje metilbromida, nekoč razširjenega kemičnega zatiralca. Glavne raziskovalne dejavnosti so se začele v 90. letih prejšnjega stoletja. Če želimo, da je biofumigacija uspešna, moramo uporabiti vrste, ki proizvedejo veliko biomase in z veliko vsebnostjo določene snovi. Kadar gojimo kapusnice z visoko vsebnostjo glukozinolata, moramo posevek gnojiti z dodanim žveplom, saj spojine glukozinolata vsebujejo veliko žvepla. Pomembno je tudi, da vključimo posevek v pravilni fazi razvoja, kar je tik pred cvetenjem za sirek oziroma med cvetenjem za gorčico. Rastline je treba nadrobno nasekljati ali jih, še bolje, zmleti, kar omogoči hitro sproščanje biocidnih snovi v tla. Namakanje je še posebej pomembno, ko so tla suha, saj pospeši sproščanje toksičnih spojin in hkrati izboljša njihovo distribucijo v tleh. Če namakanje ni mogoče, se vnos ne sme zgoditi, ko so tla presuha. Čeprav biofumigacija temelji na nastajanju toksičnih snovi, gre za naravno metodo. Ni namreč poročil o negativnih učinkih uporabe te metode na koristne organizme. Zato je ta metoda široko sprejeta in jo uporabljajo tudi organski pridelovalci. Učinek posevkov za biofumigacijo ni specifičen. Načeloma izotiocianati in vodikov cianid krati učinkujejo na širok nabor bolezni v tleh. Poleg sproščanja strupenih plinov imajo biofumigacijski posevki enak učinek kot tradicionalni posevek zelenega gnojila. Spodbujajo splošno delovanje mikrobov v tleh. To zmanjša pritisk strani bolezni v tleh. Več informacij o tem najdete v videih o zelenem gnojenju. Pridelovalci zelenjave imajo radi biofumigacijska zelena gnojila, saj rastejo hitreje od tradicionalnih posevkov za zeleno gnojenje. Posevek zelenega gnojila ima več koristi, kot je le nadzorovanje bolezni v tleh. Izboljšajo strukturo tal, zmanjšajo erozijo, dodajo hranljive snovi v tla, izboljšajo infiltracijo vode in zmanjšajo izgube nitratov. Biofumigacija še vedno ni zelo razširjena, čeprav je za njo več kot 20 let raziskovanja. Razlog je lahko razmeroma zapleten postopek v primerjavi s kemično fumigacijo. Tudi učinkovitost naj bi bila nižja kot v primerjavi s kemičnimi proizvodi. Količina toksičnih snovi, ki nastaja pri dodajanju svežih rastlin, je lahko preniska, da bi uničila patogene, ki imajo organe obdane z debelimi ovojnicami, ki jih ščitijo pred nastajajočimi plini. Znotraj kmetijskega kolobarja je slabost te metode sproščanja dušika med postopkom dodajanja. Posebej pri višjih temperaturah lahko samo določeni kolobari uspešno uskladijo biofumigacijski posevek s posevkom, ki je sposoben izkoristiti dodaten dušik. Večje količine strupenih snovi
nastajajo z derivati proizvodov iz biofumigacijskih posevkov, kot so razmaščeni semenski kosmiči. Ti proizvodi so na voljo v nekaterih državah, ampak so razmeroma dragi in so konkurenca kemičnim snovem. Kot posevek za zeleno gnojenje ima tudi vse pomanjkljivosti, ki so običajne za zelena gnojila. Biofumigacijski posevki so lahko gostitelji patogenov v tleh ali glist, ki lahko okužijo tudi glavne posevke v kolobarju. V teh primerih lahko povečajo pritisk strani bolezni v tleh namesto, da bi ga zmanjšali. Podatkovne baze Best for Soil vsebujejo tudi več vrst biofumigacijskih posevkov. To kmetovalcem omogoča, da jih lahko vključijo v načrtovanje smotrnih in odpornih kolobarjev.